Pred dobrim letom dni so se v poslovni coni Arnovski gozd pričela gradbena dela v sklopu projekta Ekonomsko-poslovna infrastruktura v poslovni coni Arnovski gozd 3. Gre za projekt, ki bo prispeval komunalno urejena zemljišča za širjenje območja na zahodnem delu teže uveljavljene poslovne cone v bližini Žalca. Vrednost gradbene pogodbe skupaj z DDV znaša dobrega 2 milijona, celoten projekt pa je ocenjen na slabe 3 milijone evrov skupaj z davkom na dodano vrednost. Z Ministrstvom za gospodarski razvoj in tehnologijo je bila naknadno podpisana pogodba, ki zagotavlja znesek sofinanciranja v maksimalni višini skoraj 1,9 milijona evrov. 75-odstotni delež tega zneska bo prispevala Evropska unija iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, preostalih 25% pa bo pokril proračun Republike Slovenije. Na javnem razpisu izbrani izvajalec gradbenih del Kitak gradnje DOO iz Rogaške Slatine je v letu dni opravil že veliko dela. Prestavljen je bil transportni vodovod velikega premera, zgrajeno interno vodovodno omrežje skupaj s priključki na gradbenih parcelah. Zgrajena je bila tudi meteorna kanalizacija z zadrževalnikom in kanalom do potoka Ložnica ter tudi fekalna kanalizacija. Položeni so elektrovod in telekomunikacijski vodi. V izvajanju so priprave cestišč in pločnikov na treh prometnih krakih, podjetje Adria Plin pa gradi plinovodno omrežje. Konec meseca junija so pričeli še z rekonstrukcijo dotrajane lokalne ceste na Ložnici, ki leži na južnem delu poslovne cone. Na javnem razpisu je bil izbran izvajalec del podjetje Tegar DOO iz Velike Pirešice. Do konca meseca avgusta bo v sklopu operacije, ki je del projekta sofinanciranega strani Evropske unije, zgrajena meteorna kanalizacija z zadrževalniki, obnovljen vodovod in izvedena potrebna gradbena dela za postavitev cestne razsvetljave. V celotni dolžini odseka, to je 170 metrov, bo poleg novega cestišča urejena še mešana površina za pešce in kolesarje na severnem robu ter pločnik ob južnem robu te občinske ceste. Vrednost gradbene pogodbe je dobrih 260 tisoč evrov skupaj z davkom na dodano vrednost.